Jezersko sem jaz spoznala v zgodnjem otroštvu, mladosti, na tekaških smučeh. In že takrat me je navdušil in sem si prisegla, ko bo čas, nekoč nekdaj bom preživela več časa tukaj. Dragi Slovenci, jaz mislim, da je zdaj prišel ta čas. Dajmo mu priložnost za več kot samo izlet, kot kot celotni Sloveniji. Če nekdaj, zdaj jo raziskujmo. Srečno!